Tavo, jaz sem Kaja in to je moj zadnji nebožični video. Naslednji teden že začnemo z vlogmesom, tako da be ready. Jaz sem se odločila danes za en zelo simpatičen video, da bom za vsak letni čas naredila par idej za outfite. In to sem zdaj tudi pokombinirala, da ti pokažem, mislim, da 4 zimske outfite, ki sem jih jaz novembra, kamorkoli sem šla, res pičla in sem si rekla, da ti jih definitivno moram pokazati. Danes je tudi drugače zadnji dan, ko že Kaja nima okrašenega stanovanja. Jutri bo tukaj že stala smrekica pa okraski vse posod, tako da sem si rekla, da moram ta video res čim prej posneti. Bi pa rada čisto na začetku še omenila, da sem čisto vse outfite, ki jih jaz obožujem in sem jih nosila zdaj, kot sem rekla, v preteklih mesecih. Naročila iz slovenskega butikca Beloved. Jaz obožujem Beloved. Dam naročilo po mojem mesečno. Imajo tudi akcije, tako da idi prečekirati, pa tudi kodo ti bom v nadaljevanju delila, če boš slučajno kaj nakupovala. Imaš pa res od elegantnih kosov, športnih kosov, kosov zdaj za jesen in za zimo, plaščkov, jaknic, čevljev, dodatkov, pa tudi še zadeve za poletje. Zraven tega imajo zelo cenovno ugodne kose, pa ful mi je fajn, zato ker sledijo trendom in včasih dobiš kak kos še lepši, ki ga drugače ne dobiš v drugih trgovinah, pa še zdi se mi, da je bolj unikatno. No, jaz sem čisto prvi outfit kombinirala tak, po eni strani casual, pa vseeno ful elegantno, tako punčkasto. Lahko ga nosiš za v šolo, za v službo, za na faks, za na zmenek, za na prireditev, za na obisk, za karkoli. Jaz se najboljše počutim v taki vrsti outfita, pa tudi se mi zdi, da ga lahko fajn dol zadelamo, da nas res ne zebe. Taka kombinacija elegantno, pa vseeno popestriš lahko tudi z bolj casual oziroma športnim. In to je ta outfit. Od spodaj nosim oblekco, jaz obožujem te malenkost bolj oversize, nad koleni oblekce, čist tako v easy. Jih lahko nosiš in poleti in po zimi in jeseni spomladi. Jaz sem to zdaj naredila s tem poloverčkom. Moram omeniti, da ta oblekca ni iz Beloved, ampak definitivno najdeš kak podoben kos. Spodaj sem dala še nogavičke, se mi zdi, da po eni strani ful lepo popestrijo vse skupaj, po druge strani pa je vseeno zima in se moramo čim bolj zaščititi. Pa tudi nogavičke najdeš na spletni strani Beloved. Je pa iz Beloved ta noro lep pulover, tega pa že poznate v beli barvi. Jaz sem si mogla naročiti še črnega, pa mislim, da bom šla še za rjavim. Res noro lepo pride, pa ima takšne volančke na sredini, ki me sploh ne motijo. Pulover pa je ekstra kvaliteten, taki raztegljiv, dejansko gre za size uni in ga lahko nosijo punce od XS, pa se mi zdi, da bi znal biti tudi za M. Ima malenkost širše rokave, kar mi je cool, dolgi rokavi, pa ful je taki mehki in topl. Drugače pa definitivno ne smem pozabiti na te gojzere, jaz rečem, ne zazebete v teh gojzerih, v teh škornčkih. Na Beloved grejo nenormalno hitro, jaz upam, da so trenutno na zalogi, bom ti pustila vse linke od spodaj, ker ste punce navalila na te škornčke takoj, ko so jih dali na spletno stran. Meni so zakon, pa všeč mi je, da se spet nisem izbrala enih črnih, da je vseeno več barve. Ful so udobni, ful so fajn, malenkost višji podplat, tako da mi doda kakaj 2-3 cm. Luštno pridejo, malenkost ti naredijo tako big nogo, ker so gojzeri in pač takšno nogo ponavadi ti čevli naredijo, ampak nič kaj neokusno, meni se zdi pač to res noro cool, pa zdaj se tudi to ful nosim. Mi je žal, da ti ne morem tako v enem pokazati celotnega outfita, je kamera nekako priblizu. Sem si pa zdaj na novo naročila še plašček v črni barvi, jaz mislim, da sem kazala že bež plašček, ki nenormalno cool pride k tem škornčkom. Zdaj sem si naročila še črnega. Čist identičen plašček, zato ker je taki težki, je topl, pa ful ga lahko lepo pokombiniraš, meni pride lepo in elegantno in pa tudi lahko na športno, no, tudi trenerko sem že nosila pod tem plaščkom. Edino, kaj me moti, je Lucy, ker se nenormalno misi in se njene dlake recimo na tem plaščku res noro poznajo, na bež plaščku pa pač ne opaziš ni česar, tako da to je edini minus, ki pa ni minus od plašča, ampak od te bave. Je zdaj tukaj razkomotana, vi jaz sploh ne vidite. Tako bi jaz nekako zaključila ta outfit, pa škornički so mi cool, zato ker vseeno malenkost popestri. Imaš pa žepe tukaj od zgoraj. Mi včasih mogoče manjkajo, da niso tukaj, ker sem kar navajena jih nekam tikati,
ampak sem se zdaj že od bež plaščka navadila, shranim zadeve tu noter, če pa kaj takega, pa imam itak vedno torbico. Recimo, bi tukaj čez dodala še eno Valentino torbico, ker čist tak paše, pa potem res ta zlata, mogoče bolj pride k tem bež škornčkom. Imam zelo podoben outfit, samo da sem črn polovček zamenjala za belega, tega že poznate, koliko sem omenila. In res mislim, da si bom izbrala še rjavega. Lahko ga na vse kombiniraš, pa ti polovečki so mi zakon. Mogoče res taki white outfit, tako da bi jaz mogoče izbrala še tukaj kak pasek, jaz ga trenutno nisem našla. Bi pa potem recimo popestrila celoten outfit, če bi seveda šla v mesto ali kamorkoli s tem plaščkom. To je pa tale bež, ki se mi zdi, da sem ga tudi že kazala. Itak zmaga, toliko eleganten, pa tudi taki punčke enostavn, taki umirjen outfit naredi, pa tudi ti škornčki nenormalno pašejo zraven. Pa mogoče še en dodatek, ki se meni zdi zakon, še ena torbica, pa res naredi to piko na i. Je pa takega zelo fajn materiala ta plašček. Ima tudi gumbe po celotni strani. Jaz vedno, ko je bolj mrzlo, si zapravim vse gumbke, pa potem še ekstra zavežem. Oblekco sem zamenjala za hlače, sem pa obdržala ta bel puloverček. Meni se ta outfit zdi pač nenormalno cute, jaz sem ga nosila že toliko krat tudi. Spomnim se z črnim puloverčkom sicer, pa te hlače, pa še en dodatek, ki ti ga pokažem. Z Ninetom, ko sva šla ven v kazino, pa na zmenek, pa na večerje, pa vse to in sem res dobila ogromno enih pohval, kako hudo pride. Tudi hlače sem že kazala, so pa elegantne hlače, tudi ta material elegantnih hlač, ko so zlikane, potem čisto dodol, pa vseeno niso preveč široke, ful so lepe, take elegantne, na vsake strani imajo te gumbke, pa ful so elegantne, pa zdi se mi, da mi tudi naredijo cool postavo. Kar pa je dodatek, jaz sem si prvo naročila, torej te hlače, pa sem si zdaj v zadnji rundi naročila še sako, ki pa je enak kot hlače. Dejansko sta komplet in jaz obožujem sete in komplete. Se mi zdi, da dajo outfit še na večji nivo in potem pride to nekako takole. Z enakimi gumbki, malenkost daljši, kar se mi zdi cool. Pa jaz sem tukaj spodaj nosila ene take elegantne, malenkost na špic svetleče čevlje, oziroma ne svetleče, ampak take lakaste. Pa je res prišlo do izraza. Pa tudi ta puloverček se mi zdi, da lepo paše od spodaj, pa ti volančki ne motijo, no, da bi zdaj ne vem kak dvignili ta sako. Lahko ga tudi zapreš, lahko spodaj nosiš kako drugo srečko, karkoli. Meni se zdi pač res cool, pa tudi rame ima. Rete, ne preveč podložene, res da da ta eleganten videz, pa še gumbki na rokavi. Tako da mi je zakon in se mi zdi, da ta kompletek res gleda tak na nivoju. Pa sem rekla, da ti moram pokazati svoj najljubši kos, definitivno. Mogoče ne paše točno ta outfit, pa bom iskrena, sem prelena, da se oblačim v kavbojke, čist imam en taki leni zimski dan, zune deževno, ampak no, ni zdaj to pomembno. Pomembno je, da ti jaz pokažem moj najljubši kos, se v tem kosu počutim najboljše, pa tudi lahko ga pomombiniraš na vse, pač na vsak stil. Zraven tega pa tudi prej nisem omenila, ti polovrčki pridejo nenormalno lepo na svetle kavbojke, na temne kavbojke, mogoče na kakaj oprijete črne hlače, na elegantne hlače, tudi na krila od spodaj, oblekce, kos za vse. No, ta kos pa je en tak dolg plašček, sicer gre za samostojen kos, ki ga nosiš poleti, spomladi, jeseni, zdaj za zimo definitivno ni kak samo tak, ampak sem že nosila ta plašček, pa potem tisti plašček, kaj sem ti prej pokazala čez, ker je bilo premrzlo, kar zmaga pa je hrbet. Kalifornija, ne vem, res pride zakon, pa tudi tu pride zakon, pa ima še žepe. Ta zmaga, s tem so me, ko sem videla na spletni strani, totalno kupili. Potem pa imam tukaj še en taki univerzalen kos in to je ta jaknica, slash oblekca. Noro kul pride na modelu, na spletni strani, zato sem jaz to definitivno mogla imeti. Gre za umetni leder, zdaj so mi zadnje čase postale všeč te zadeve. Ker tak, bolj haj naredijo celoten outfit. Spet mogoče ne najlepše na ta outfit, ki ga imam zdaj oblečenega, ampak mi je cool, zato ker res lahko to nosiš kot eno jaknico ali sako varianto. Samo vržeš čez,
pa res se mi zdi, da da tak stopničko višje. Lahko pa to tudi zapreš, pa spodaj nosiš nogavičke, ki sem jih imela prej, kakšne škornčke, recimo do kolen, pa pride ena oblekca, pa pas še tukaj, da še stisne, ne vem, meni je zakon, pa res mi je fajn nositi, dokar dobiš 2-3 v enem. To pa je to, kaj sem ti jaz hotla danes pokazati, jaz upam, da si dobila kakšno inspiracijo oziroma vsa idejo, če pa ne drugega, pa upam, da ti je bil video všeč. Jaz ti bom postila od spodaj link do trgovinice s kodo Kaja 10. Ne vem, če kodo Kaja 20 še velja, no, zdaj na Black Friday popustih je, poskusi, daja ti 20% off, če pa so Black Friday popusti pri njih že totalno konec, vseeno na njihove ugodne cene imaš skodo K10 minus 10% popusta, kar je tudi cool in se pozna. Kako sem rekla, najdeš vse kose možne, za vse okuse, za vse postave, a pa za vse letne čase. Mi pa lahko še odspodaj napišeš mogoče, kateri kos je tebi bil danes najljubši, oziroma kateri outfit meni mogoče najlepše paše, oziroma ki bi ga ti oblekla, pa bom potem preletela skozi komentarje, pa da vidim, kaj imate bolj v misli, oziroma kakšni okusi ste. To pa je to. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau!